nas zanima dobiti enačbo premice, ki gre skozi ti dve točki. Ta premica, ki je tu narisana. Ena od možnih oblik premice je y je kx plus n, kjer k predstavlja strmino. Sedaj bomo skušali razumeti intuitivno pojem strmine. Sem dal cestni znak, ker pomen, ki ga bomo tukaj dobili, je isti, ki ga imamo pri cestnih znakih. Sedaj, kaj nam pove strmina intuitivno? Nam pove, za koliko smo se dvignili, glede na koliko smo šli naprej. Sedaj, opazimo tudi nekaj. Zamislimo si, da držimo fiksno to razdaljo v smeri x in da povečamo to razdaljo v smeri y. Vidite, da ta strmina je večja. Obratno, če mi pomanjšamo razdaljo v smeri y, strmina je manjša. Z druge strani napravimo obratno. Recimo, da držimo fiksno razdaljo v smeri osi y in zmanjšamo razdaljo v smeri osi x. Vidite, da ta strmina je večja. Obratno, če mi povečamo razdaljo v smeri osi x, ta strmina je manjša. In mi vemo, da v enem ulomku, če mi večamo imenovalec, se veča vrednost ulomka. Če mi večamo, če mi večamo, če večamo števec, večamo vrednost ulomka. Če mi večamo imenovalec, zmanjšamo vrednost ulomka in obratno. Torej, mi bomo računali strmino kot ulomek, kjer v števcu imamo razdaljo v smeri y, v imenovalcu razdaljo v smeri osi x. Torej, pogledamo v tem primeru. Razdalja v smeri y je, torej, točka B ima y, ki je 1 in A ima y, ki je minus 2. Od minus 2 do plus 1, koliko enot imamo, kolikšna razdalja je 3, jasno. Vsekakor bi lahko zračunali kot 1 minus minus 2, 1 plus 2 je enako 3. V smeri osi x, koordinat A ima x, ki je minus 2 in B x, ki je plus 4. Od minus 2 do plus 4 imamo 6 enot. Bi lahko zračunali 4 minus minus 2 je 4 plus 2 je 6. 3/6 je isto kot 1/2. Torej, strmina te premice je 1/2. Če nas zdaj zanima enačba, lahko pomislimo, da ta premica gre skozi A ali gre skozi B. Zdaj izberemo eno dveh, ni važno katera. Recimo, da izberemo B. Koordinati točke B, x in y lahko postavimo v enačbo. Torej, namesto y dam 1, k smo rekli, da je 1/2, x je 4, vsekakor koordinati iste točke, ne od ene in druge zmešano, plus n, torej 1/2 od 4 je 2. Sedaj lahko izoliram n tudi na desni, peljem 2 na drugo stran, n je 1 minus 2 je n, torej n je minus 1. In sedaj lahko napišem enačbo premice, y je kx plus n, y je 1/2x in tukaj imamo minus 1. To je enačba naše premice. Zdaj povemo, kdaj po konvenciji je strmina negativna. Torej, mi recimo, da se gibljemo v smeri osi x, od leve proti desni. Če premica gre proti gor, torej rečemo, strmina je pozitivna, kot v tem primeru. Če gremo od leve proti desni in se spuščamo, recimo, strmina je negativna, torej postavimo en minus pri tem razmišljanju, ki smo ga zdaj napravili. Sedaj, pri cestnih znakih imamo popolnoma isti pomen. Kaj pomeni na tistem znaku, ki piše strmina 0,1? Piše strmina 10%. 10% pomeni 0,1 ali 1/10. Torej, pomeni, da tukaj strmina je 1/10. Pomeni, da mi smo se dvignili za eno enoto, ko smo šli vnaprej za 10 enot. Torej, strmina 100%, kaj pomeni, da imamo navpično premico? Ne, ni res.
strmina 100% pomeni, da imamo tukaj kot 45 stopinj. Zakaj? Ker torej tukaj dobimo polovico kvadrata, lahko nisem narisal najboljše, in polovico kvadrata, torej mi smo se dvignili za isto količino, kot smo šli vnaprej. Torej delimo to s tem, delimo dve enaki vrednosti, dobimo 1, ki je 100%. Ja, in torej 90 stopinj, kakšni strmini odgovarja? Odgovarja neskončni strmini. Torej, zdaj tukaj za 45 stopinj smo dobili strmino 1, 100%. In nasplošno, če vi poznate trigonometrijo, tangens od tega kota predstavlja strmino premice. Prosim, všečkajte in vpišite se. Hvala.